Mi se zavedamo, da bomo morali spremeniti način razmišljanja, in sicer v zmanjšaj, recikliraj, ponovno uporabi. Tukaj v razvoju se zavedamo, da največ se za ekološko sprejemljivost izdelka da narediti v fazi razvoja, v fazi koncipiranja novega izdelka. Tu se začne najprej z izbiro materiala, potem nadaljuje z izbiro tehnologije, v kateri bomo ta produkt izdelali, in seveda tudi sam dizajn, oblika produkta, da je ta čim bolj, da se materiali uporabijo čim bolj ekonomično, čim bolj racionalno, in pa tudi trajanje samega produkta, da naš produkt ima čim daljšo življenjsko dobo. Pri materialih je najprej pomembno, da zbiramo materiale, ki so ali reciklati, 100% ali delni reciklati, in pa tudi materiali, ki so ne puščajo vpliva na okolje, niso škodljivi za ljudi, s katerimi v fazi proizvodnje, ki s temi materiali delajo, in niso seveda škodljivi za ljudi, ki naše produkte uporabljajo. Tu smo skozi projekt ISO 14001 razvili metodo potrjevanja tako imenovanih nevarnih snovi, kjer gre skozi več stopenj potrjevanja, pregled varnostnih listov, pregled vse tehnične dokumentacije, ker eksperti s področja nevarnih snovi te materiale pregledajo in s svojim podpisom jamčijo, da ti materiali niso izven smernic, ekoloških smernic, ki jih imamo tu v Elanu. Običajna tehnologija izdelave teh grafik gre za tako imenovani citotisk, vsebujejo topila, in ta topila, te organske hlapljive snovi, seveda izhajajo v ozračje, tako v fazi že samega dela, v fazi sušenja teh barv, in pa ta sita se potem tudi perijo s topili, se pravi ogromno hlapljivih organskih snovi, ki so škodljivi. Te povzročajo potem tako imenovani prizemni ozon, ki je škodljiv za ljudi, za rastline. V Elanu pa smo skupaj z eno japonsko firmo razvili tehnologijo tako imenovanega digitalnega direktnega tiska, ki v tem procesu praktično ničesar ne izhaja v okolje. To naše ekološko ozaveščeno ravnanje, bom rekel, ne vpliva samo na proizvodnjo tu v Elanu, ampak praktično kar na celo smučarsko industrijo. Ja, Elan je pač skozi ta razvoj doniral nekaj okolju. Kljub temu, da mi strmimo, da bi imele naše smuče čim daljšo življenjsko dobo, seveda se ta življenjska doba enkrat tudi izteče. In razmišljamo, kaj sedaj. Mi sodelujemo v 2 projektih, kjer pravzaprav razmišljamo, kaj storiti z odsluženimi produkti. Rešitve še ni, ampak razvoj gre v to smer. V Elanu vemo, da so naši razpoložljivi resursi na tem planetu omejeni, in se zavedamo, da moramo s temi resursi ravnati odgovorno.